Tudi v našem film glasba knjiga Kotičku ne bo le govora o zelo aktualnem EP-ju, ampak bomo tega tudi podarili najbolj gorečemu oboževalcu. 20. oktobra je pri založbi Kappa Records izšel prvi mini plošček skupine The Canyon Observer. EP nosi naslov The Current of the Ocean Brings Me to My Knees. Ful lepo, ne? Zadevca vsebuje 4 komade, s katerimi se je skupina odločila predstaviti v bistvu najširši javnosti. Da pa si zaslužite tale zelo cool in zelo brezplačen plošček, vam bom zastavil eno zelo komplicirano vprašanje. Posluh. Pri kateri založbi je izšel ta EP? Namik se skriva v današnjem modelu. A se greva malo vrniti nazaj tudi na lestvice? Ali se res, lestvica. To je video oddaja. Se pravi, Happy Old McQuizzle imajo kar uspešen prvi teden. Pospeli so se na 5. mesto in prihiteli celo nekdanje prvake Tide. Oni pa še iščejo založbo, ne? Happy Old McQuizzle, ja. Tide, na primer, so pa že od samih začetkov pri CPZ, ki smo jih tudi danes že omenili, se pravi celi pametni založbi. Medtem, ko je njihov zadnji album Regeneration izšel tudi pri nemški založbi Unstreet Records, kar pomeni dostopnost albuma tudi za evropske poslušalce.